novembrskem adrenalinkiku ne bomo le sproščali odvečne energije, temveč bomo poskušali rešiti tudi večno vprašanje. Kdo je boljši voznik, moški ali ženske? In kje bi se tega lažje lotili kot na dirkališču? Tja smo se podali skupaj z 10 nagrajenci, ki so se uvrstili na prvi Grand Prix Radia SI. Dirka poteka v že zelo ustaljenem ritmu oziroma na ustaljen način, torej najprej bodo vsi tekmovalci preizkusili stezo, temu mi imenujemo trening vožnja. Vožnja bo trajala 8 minut, torej bo vsak naredil nekje tam med 10 pa 16 krogi, odvisno kako hitro bo vozil. Potem jih bomo med sabo mečkem pomešali, no in potem v tretji krog gre pa 5 najhitrejših iz tega drugega kroga, to so finalisti in med njimi bomo dobili zmagovalca današnje tekme. Čeprav so med tistimi, ki so se prijavili na dirkaški adrenalin kick, prevladovali gospodje, pa sta se med nagrajenci znašli tudi dve dami, ki se moške konkurence nista prav nič ustrašili. Kaj pričakujete od današnje tekme? Ja, zmago. Kakšna posebna taktika? Ma, taktike nimam, sem že malo vozila, tako da vem, kako to gre. Imam rada zelo dirkalne športe, tako da upam malo na to prednost, ki jo moški ne pričakujejo pri ženskah. Kljub temu, da je večina že težko čakala, da se zapodi po progi, pa so se naši tekmovalci morali najprej poučiti o varni vožnji in pravilnem ravnanju z gokardi. Še nekaj koristnih nasvetov tik pred zdajci in tekmovanje se je lahko pričelo. Medtem, ko so eni pridno pritiskali na plin, so drugi pozorno opazovali konkurenco in študirali zmagovalno taktiko. Nisem nič posebej vadil progo, sem prejšnjo konfiguracijo poznal, no zdaj kaj je nova, tako da sem pač v isti prednosti, kot vsi ostali, se pravi v nobeni. Čim hitreje, ampak dovolj previdno, ker na gokardih oziroma če se enkrat obrneš pri teh dirkah, da si prehiter, avtomatsko zgubiš dirko, je skoraj da sigurno. Je razlika med vožnjo tukaj le po tem poligonu in po cesti? Absolutno, zelo velika. Ampak to je prednost, ki ni radarja. Po dveh kvalifikacijskih krogih pa smo le dobili 5 najhitrejših dirkačev, ki jih je čakal še finale. Ravno kar smo izvedeli, da ste prišli med finaliste. Kako vam je to uspelo? Ne vem, po sreči po moje, no, z malo truda pa veliko sreče. Privaditi se, treba zagreti gume, pa potem temu primerno spet voziti naprej. Rešiti se vseh nastopajočih pred mano in se ustvariti svojo razdaljo, kjer lahko potem voziš najhitrejši čas tega kroga, ne? Dobro se je pogledati tistole mapco, da se ve, ki je treba mečkan bolj prebremzati, ostalo pa probati, mogoče mečkan out of the box razmišljati. V finale se je vrstila tudi ena ženska. A boste se še posebej pazili na njo ali boste poskušali premagati predvsem moške kolege? Pa, po eni strani, če že zmaga, ne ženska zmaga. Kako ste fajn? Ja. Taktike ni bilo, bilo pa zelo lažje voziti, ker smo bili časovno vsi približno enaki, tako da ni bilo tega sprehitevanja pa zgubljanja časa s tem. Da fante čaka res težko delo, je bilo jasno že po prvih krogih, saj naša finalistka ni prišla oborožena le s dirkaškim znanjem, temveč tudi s pravo navijaško skupino. Za koga ste prišli navijati? Za Tino. In kaj ste se pripravljali, da ste imeli transparente in vse skupaj? Ja, včeraj zvečer smo jih delali. Je bilo dosti dela. Mi smo pred časom organizirali veliko ženskih dirk in smo prišli do zaključka, da so pač ženske preračunljive voznice in tudi dobre športnice, predvsem so pa velike bojevnice. Ne? In sem prepričan, da če je mečkan talenta, pa poguma, prava mera poguma in pa seveda spretnosti, bo imel marsikateri fant v tej skupini težave, če bo dekle sigurno se potrudila in dala vse od sebe, da bo dosegla zelo dobro rezultat. Na koncu pa je moška drznost le zmagala nad ženskim taktiziranjem. Sicer je bilo tretje mesto, ampak uspeli ste premagati kar 7 fantov. Kako vam je to uspelo? Lahkoto. Ne, bila je težka tekma, malo že pade koncentracija v tretjem krogu. Je bilo kar zanimivo, no? Je fino s fanti tekmovati. So zelo hitri, tako da imaš veliko več motivacije. Tale srebrna medalja je toliko vredna kot zlata? No, ni, ampak vseen sem vesel z rezultatom. Sem v bistvu pričakoval, da sem v tretjem krogu dosti slabše vozil. V bistvu je bil pa najboljši rezultat od vseh treh krogov, tako da sem vseen presenečen. Zmago si je po težkem boju priboril Dejan Stuja. Ja, čestitam, ne, gospod zmagovalec. Kako vam je uspelo? Šlo je pač. Šlo je malo sreče, malo izkušenj,
Težko je bilo, ampak šlo je, hvala Bogu. Je to vaša prva zlata medalja? Ja, prva. In kje bo končala? V vitrini, doma. Se bote kupili zdaj posebej vitrino za takšne zadeve? Mogoče, ja. Prvi Grand Prix Radia SI se je zaključil, tako kot se zaprava dirkaška tekmovanja, tudi spodobi. S podelitvijo priznanj najboljšim in obveznim skupinskim slikanjem.